In če vse to skupaj se šteje, potem kaj dobim za arbitražni sporazum? Nič. Še naslednjih vsaj toliko in toliko let. Zgubim pa ravno tisto, kar pravzaprav tudi zagovorniki ves čas trdijo, da je Hrvaški v interesu, da čim prej reši to in tako naprej. Zgubim zadnjo možnost, ne za izsiljevanje, ne za radikalizem, ampak zadnjo možnost, da kot država doseže, da se mejno vprašanje reši pred vstopom Hrvaške v Evropsko unijo. To je tisto. To je tisto, kar prinese arbitražni sporazum. In za takšno ceno mislim, da je vredno krožiti proti. Hvala lepa. Beseda dajem profesor dr. Tonetu Jerovšku, tudi nekdanjem predsedniku ustavnega sodišča. Paradoksalno je, da smo se morali zbrati danes tu, da bi se uprli oblasti, ki nam s tem sporazumem hoče omejiti teritorij Republike Slovenije in posega v naše nacionalne interese. Torej, da imamo oblast, ki se ne zaveda odgovornosti tega dejanja ob tem sporazumu. Jaz bom čisto kratko, ker so že moji kolegi en del pravnega razlagovanja opravili, povedal samo, zakaj je ta sporazum katastrofalno stav. Najprej, ko se sklepa sporazum, se seveda sedeta dve strani in poskuša doseči neko razumno rešitev problema, ki ga ureja. Prva popolnoma nerazumna rešitev v tem sporazumu je, da ima 9. člen, v katerem Hrvaška pogojuje ta sporazum z našo odpovedjo. Odpiranje in zapiranje poglavij pristopnih, s katero se odrekamo vsakršnim pregovorom glede nadaljnega pristopanja. In kot je že dorečeno, vse, kar bo ta sporazum dal kasneje, in vsi roki bodo začeli teči torej, ko bo Hrvaška podpisala pristopno pogodbo. Ko mi ne bomo imeli torej, nobenega vzvoda, več, da bi Hrvaško ustavili pri njenih ozemljskih zahtevah v Republike Slovenije. Drugo, hrvaška predsednica je dosegla, bi lahko rekli, zgodovinsko zmago za Hrvate. To je res pohvala za njo, kajti v ta 9. člen so napisali nekaj, kar je z vidika dveh pogajalskih skupin, ki se resno pogovarjata, nedoumljivo. In zdaj, ker so nam rekli, da ne beremo sporazumo, bom seveda prebral drugi odstavek, ali pa drugo točko 9. člena, ki pravi, arbitražno sodišče je pooblaščeno, da odredi kakršnekoli začasne ukrepe, za katere meni, da so potrebni za ohranitev sedanjega stanja, če to narekujejo okoliči. Pomislite, arbitražno sodišče, če bo 10 let morda odločalo, bo lahko torej sankcioniralo sedanji status quo. Torej, če nam Hrvatje karkoli zasedajo in bi mi hoteli to preprečiti,
nas bodo oni lahko z začasnimi odredbami ustavili. Nam to prepovedali. To so dozirali Hrvatije in to, na to se je pristala naša vlada. Nadalje, pravijo naši juristi, ne, tisti, ki bere sporazum, da smo dosegli izhodiščno točko 25. juni 1991. In to v 5. členu. To sploh ne drži. 5. člen pravi samo, da to ne noben enostranski dokument ali dajanje katerekoli strani po 25. juniju, ne, ne more prejudicirati meje ali prejudicirati odločitve sodišča. Kako bo sodišče odločilo, je v njegovi pristojnosti, v njegovi kompetenci torej. In še to, ko bosta dva arbitra, ki bosta postavljena od Slovenije in od Hrvaške, morda tam navajala dejstva iz memoranduma, bo seveda lahko, torej stanje je tako in tako in tako, bo lahko katerikoli torej zahteval, da se razlaga ta sporazum v smislu določbe, ki pravi, da samo sodišče razlaga sporazum in da drugi ne morejo dajati nobenih pripomb na razlago in seveda potem bodo prišli do razlage, da je torej sodišče tisto, ki nam bo odmirilo teritorij. To ni tisti teritorij, po 25, ki je bil na dan 25. junija 1991. Zakaj ne? Zato, ker zdaj gremo na tretji člen. Ker je v tem tretjem členu drugi pogajalski ali pa naslednji pogajalski tiks. Da so pristali sploh na določanje meje na kopnem in morju, na določanje stika z odprtim morjem in na določanje posredne morske pomoči. In seveda, tu je nesporno jasno, da bo najprej, to je irrelevantno, seveda v eni odločitvi, z več točkami, da bo sodišče moralo najprej določiti potek meje na kopnem morju. Potem bomo seveda pogledali tja in bomo videli, da smo italijanskemu teritorijalnemu morju. In ker nimamo teritorijalnega stika, ali pa povezave, bomo seveda uveljavljali, ali pa bo sodi naš predstavnik, stik, ampak ne več teritorijalni. Kajti tukaj je pa rečeno, stik pa določi po mednarodnem pravu. Po pravičnosti in dobrososedskih odnosih. Vendar mejo samo pa določi samo po mednarodnem pravu. In seveda Hrvati bi zastopali, to je sredinska črta Piranskega zaliva, in mi torej lahko uveljavljamo še samo stik. In to, kar sem na odmevih povedal, kot so naši kolegi prečesali odločitve arbitražnih sodišč v preteklosti in Haga, smo ugotovili, da v nobenem primeru na podlagi pojma junction ni bil nikjer po svetu spostavljen teritorijalni stik neke države z odprtim morjem. Torej, z vidika uporabe pravnih prejudicov nas ta zadeva ne pripelje do teritorijalnega stika. In s tem nas, ne, pravniki nekateri zavajajo, ker tega ne piše. Zdaj, na kratko končam. Ta sporazum je treba zavrniti. Ker ne temelji niti na pravičnosti, niti na poštenosti, ker ne temelji na dobrososedskih odnosih, ki bi morali biti prisotni že pri sklepanju tega sporazuma. Ne šele potem, ko bi naj dobrososedske odnose sankcionirali.